Spoštovane in spoštovani, danes bomo praznični. Po telefonu se bomo pogovarjali s Francem Severjem Frantom, proborcem, dolgoletnim direktorjem letališča Brnik ter Adrie Airways in kritičnim opazovalcem naše družbe. O pomenu upora proti okupatorju, o solidarnosti med nami ter o tem, kako znamo, če želimo na Slovenskem stopiti skupaj in premagati težave. Sam pravi, da je optimističen, da bomo tudi koronavirus premagali, če bomo enotni in solidarni. A preden začnemo s pogovorom, poslušajmo, kdo je Franc Sever Franta. Franc Sever Franta se je rodil leta 1923 pri Svetem Juriju pri Grosupljem. Pri 18 letih se je pridružil partizanom. Bil je borec in kurir partizanskih enot Franca Rozmana Staneta. V preboju pri Menini planini je iz objema okupatorja rešil 500 soborcev. Po vojni je zaključil vojaške letalske šole, leta 1967 pa je izstopil iz vojaških formacij in postal direktor letališča Ljubljana Pula, nato pa do upokojitve direktor Inex Adria Airways. Po letalski nesreči na Korziki leta 1981 se je upokojil. Kljub visokim letom ostaja čil in vedrega duha. Spoštovani Franta, lepo pozdravljeni. Kako ste? Kako preživljate te čase, to zdravstveno krizo? Prisrčno pozdravljam vse prisotne. V teh okoliščinah, ter svetovni naši zdravstveni krizi, sem vesel, da je naš narod pokazal izredno solidarnost in spet potrdil, da ko nam je hudo, se zedinimo. Ob tem pa smo še enotno pokazali disciplinirano voljo v pozitivni naravnanosti, da se sami discipliniramo, ko je treba zaščititi zdravje naših ljudi. Krona vsega naštetega bi bila, če bi ta zdajšnja pozitivna naravnanost pripomogla tudi pomiritvi razkola iz druge svetovne vojne. Tukaj bi še se dotaknil pomanjkljivosti informacij o poteku in posledicah epidemije. Skupaj z transparentnostjo niso odigrale tistega pozitivnega vložka, ki v takšnih primerih za moralo ljudi izredno pomembno. Živ klasičen primer v našem narodnoosvobodilnem boju je bil vzdrževanje in ohranjanje morala ljudi v najtežjih okoliščinah boja, kajti od morale je odvisno v krizi marsikaj. Predvsem pa mora biti morala pozitivna in ne črnogleda. Ja, ena izmed prvih reakcij ljudi na krizo je bila okrepljena solidarnost med ljudmi v državi. Mlajši so se ponudili, da za starejše hodijo v trgovino po upravkih. Kako to komentirate? Vi ste imeli izkušnjo solidarnosti in tovarištva iz partizanov. Lahko zaključiva, da je slovenski narod grajena solidarnost. Da smo taki, da nam je skrb za sočloveka vedno prva, ko se odločamo. Absolutno. To so nam naši predniki ukoreninili, da smo obstali. Človeku postane toplo pri srcu, ko skozi okno vidim mladega fanta, kako pred sabo pelje invalida, starčka in v levi roki nosi vrečko s hrano, ki se je verjetno kupila v trgovini. Kako bi to komentiral drugače kot sreča, solzami v očeh in želja, da bi to plemenito dejanje živelo tudi v času, ko bo virusa konec. Da bi bil naš narodnoosvobodilni boj uspešen, smo krepili vrednote, kot so vzajemnost, sloga, enakopravnost, domoljubje, pokončnost, hrabrost, tovariško pomoč in medsebojno zaupanje. Prav tako smo krepili moralo s tem, da smo krepili zaupanje v naš narodnoosvobodilni boj in vizijo, da se borimo za ljudi, za vse nas, to nas je peljalo k zmagi. Te vrednote so sedaj v našem narodnem pogorišču umaknjene od zadje. Vrednote v navednicah
okrog katerih se na žalost Slovenci prerekamo, so kolaboracija in povojni poboji. To bi morali že davno razčistiti in pustiti zgodovinarjem. Kako se pa vam zdi, da se je odzvala Evropa? Je dovolj solidarna ali bi se države in voditelji morali bolj zgledovati po ljudeh? Slišimo, da najbogatejše države ne želijo pomagati najšibkejšim in najbolj prizadetim. Kaj pogrešate pri zdajšnjih evropskih voditeljih? Najprej pogrešam večjo in močnejšo solidarnostno Evropo. V državniškem, družbeno-finančnem, ekonomskem in varnostnem pomenu. Unija je sedaj okorna, tudi nefunkcionalna, neenotna, nekonkurenčna in kot takšna daje sama podlago za njeno rušenje. Ne vem, če je sedanja ekipa v vodstvu Unije sposobna rešiti te težave. Ne glede na to pa absolutno podpiram naše članstvo v njej. Kajti mi Slovenci nimamo boljše alternative kot sta Evropska unija in NATO. Mislim, da bi moral koronavirus in še veliko neznanih bakterij in virusov okrepiti našo solidarnost med ljudmi v uniji in med narodi v svetu. Kajti bomo sposobni odreagirati na grožnje, ki pretijo miru, varnosti, solidarnosti med ljudmi. Glede na to, da ste delali v gospodarstvu, kakšne bodo po vašem največje težave, s katerimi se bo soočalo gospodarstvo po koncu krize? Bomo zmogli premisliti obstoječi model gospodarjenja in delitve bogatstva ali bomo ostajali v istih vzorcih? Prvi napor k normalizaciji stanja mora biti gospodarsko-finančna in trgovinska aktivizacija. Je sedaj v globokih težavah, saj se je prekinulo obratovanje v svetu in pri nas. Povrnitev normalo, socializacija in modernizacija pa mora biti varna, premišljena, postopna, pravična in vzajemna, ker moramo vključiti vse vire in vsa področja, ki jih imamo. Računalnike, robote, kibernetiko, pogonska goriva, infrastrukturo, industrijo, kmetijstvo in še mobilnost ter logistiko. Drugače pa menim, da kljub temu, da je koronavirus močno posegel v družbeno-ekonomski sistem, ne bo spremenil vzorcev gospodarstva, posebej v plačilno-delitvenem sistemu. Kapitalizem z raznimi prilagajanimi početji še vedno drži vajeti v svojih rokah. Revolucije si namreč ne želi nobeden. Če bomo v teh dneh dovolj dosledni pri spoštovanju navodil stroke in drugih omejitev, se napoveduje postopno izhod iz samoomejevalnih ukrepov do dneva upora proti okupatorju oziroma praznika dela. Kakšno je vaše sporočilo oziroma voščilo ljudem ob teh bližajočih se praznikih? Da je edino složni v prijateljskih odnosih s sosedi, lahko v viziji in v bodočnosti ostanemo na našem prostoru ter v naših družbenih ureditvah svobodni in enakopravni z drugimi demokratičnimi narodi. Svoboda, mir, narodne pravice so pokorljivo blago, zato jih mora vsaka generacija ohranjati in oplemenjevati, ter se za nje boriti z enotnostjo in odločnostjo naroda. Imamo le eno svojo domovino in eden bez drugega ne moremo gospodarno, družbeno, uspešno obstajati in živeti. Prijatelje in nasprotnike si ustvarimo sami. Zato bodimo složni. S tem bomo spoštovani doma in v tujini. In še za konec, kaj bo prva stvar, ki jo boste naredili po koncu krize, ko bomo lahko šli iz naših stanovanj? Bo kava v pingvinu ali kaj drugega? Ja, med prvimi bo naša
skalica. Skalico bomo proslavili moj zamujeni rojstni dan in potem pozitivno naprej, tudi na kraj spomina Menino planino. Gospod tovariš Milan, dovolite mi, da bi še izkoristil to priliko in se prisrčno zahvalil vsem tovaršicam, tovarišem, prijateljem in znancem, ter neznancem, tako reči iz cele Slovenije, ki so mi za moj 97. rojstni dan poslali prek 1000 osebnih poštil preko raznih medijev na internetu. Resnična hvala za ta nepozabna sporočila. Hvala lepa. Ja, hvala tudi vam. Spoštovani Franta, hvala vam za vaš čas in misli. Vse dobro vam želim, predvsem pa ostanite zdravi in čili še naprej. Spoštovane in spoštovani, dan upora proti okupatorju ni le praznik zgodovine, ampak je tudi praznik našega časa. Saj z njim slavimo narodni ali nacionalni upor in splošni ljudski odpor, kot pravi pesem Za svobodo, za kruh. Vrednote upora in svobode, tovarištva in solidarnosti so nam omogočile tlakovanje poti k lastni državi. Zato je prav, da se zavedamo, da smo močni, uporni in odporni le, če smo in znamo stopiti skupaj. Čestitke za jutrišnji praznik in preživite ga lepo, v družbi vaših najbližjih. Zato ostanite doma ter poskrbite za druge in zase, da se bomo lahko še velikokrat tega praznika skupaj ter brez fizične in socialne distance s ponosom spominjali.